Makroalge uvrščamo med najbolj pomembne organizme na kamnitem dnu, saj tvorijo življenjska okolja z izjemno biodiverziteto, vendar so ta ranljiva in podvržena vplivom antropogenih pritiskov. Tako kot v drugih predelih Sredozemlja, smo tudi v slovenskem morju priča občutnim spremembam vegetacije, saj je v prejšnjem stoletju v obrežnem pasu prevladovala vegetacija velikih rjavih alg, kot so cistozire, ki svojo grmičastjo razrastjo tvorijo tako imenovane gozdičke, ki zagotavljajo habitat in zatočišče za številne nevretenčarje, manjše alge in obrežno ribjo združbo. Zaradi vidnega trenda upadanja gozdičkov rjavih alg si sredstvi Javne agencije za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije prizadevamo, da bi natančneje ocenili stanje in porazdelitev teh gozdičkov v slovenskih obalnih vodah in prepoznali vzroke za njihovo regresijo. V prvem letu projekta smo vzdolž celotne slovenske obale kartirali obstoječe gozdičke cistozir in z nedestruktivnimi potapljaškimi metodami popisovali ribjo združbo, ki domuje v gozdičkih. Nato smo začeli tudi s testiranjem obnovitvenih ukrepov, kot so gojenje cistozir v kontroliranem okolju in presaditev mladih cistozir v naravno okolje. Za nekatere vrste cistozir so bili pred kratkim razviti protokoli za gojenje v laboratorijskih pogojih. Kolegica doktorica Annaliza Fallace iz Univerze v Trstu je razvila protokol za vrsto cistozir, ki se sedaj imenuje Gongolaria barbata. Zato smo lani in letos med reproduktivnim obdobjem te vrste nabrali zdrave apikalne dele z zrelimi receptakli. Potapljači so odstranili samo apikalne dele stelk na območju, kjer so gozdički še razširjeni in zdravi, kar ni pustilo posledic na stelkah cistozir. Nato smo plodne apikalne dele očistili epifitov in eno noč pustili v hladilniku. Med tem časom smo začeli s filtracijo ogromne količine morske vode, saj za kulture mora voda biti čim manj kontaminirana. Naslednji dan smo apikalne dele postavili v akvarije na glinjene ploščice, ki jih je za nas izdelal piranski obrtnik. V termostatirani komori smo lahko nastavili točno določeno temperaturo in fotoperiodo. Že po enem dnevu smo na ploščicah opazili manjše skupke oziroma gamete in smo zato lahko odstranili apikalne dele alg. Nato smo vodo redno menjavali in postopoma dodajali hranila. Dva tedna smo spremljali razvoj zarodkov, njihovo preživetje in rast. Po 15 dnevih, ko so bile mlade stelke dobro pritrjene, smo polovico ploščic preselili v morje, v košare, ki so primarno namenjene gojenju ostrig. S tem želimo ugotoviti, ali je možno čas, ki je predviden za rast cistozir v laboratoriju, skrajšati in s tem prihraniti na stroških delovne sile in materiala za gojenje cistozir. V laboratoriju smo še naprej spremljali rast alg na preostalih ploščicah, kjer so se s časom začele razvijati tudi druge alge, ki bi lahko dolgoročno zadušile naše cistozire. Zato smo, ko so stelke dosegle skoraj 2 mm višino, glinene ploščice pritrdili na betonske plošče in jih presadili v morje. Plošče smo zaščitili s kletkami, da preprečimo pašo strani rastlinojedih rib in polžev in sedaj bomo dolgoročno spremljali njihovo rast pred morsko-biološko postajo v Piranu. Kletke bodo morale varovati alge vsaj 2 leti, da bodo te postale dovolj čvrste in krepke, da jih rastlinojede živali ne bodo več poškodovale. S presaditvijo gojenih mladih stelk želimo preizkusiti obnovo poškodovanih obalnih območjih in s tem zagotoviti zdrave obalne ekosisteme.